Deni, spomahaj! Opala. Au. Poprosi. Udarsno mi je. Ja sam te ful. Upam, da mi ne zameraš. Imaš dobro to odprt? Ka? Nisi imela dosti dobro. Ne. Klelen, veš kako me kle peče? Ja. Tina. Ja. Ja. A ja. To mora bolet pa. Špari metke. Če bi šli vsi uno smer, pa da jih zmedemo. Potem lahko bočno streljamo. Ajde, vsi desno. Vsi desno, vsi to stran. Ker ta je najbolj taka, ki se da skrivati pa streljati na uno stran. Ja sem pa, če oni pridu do naše baze, smo najebali. To pa še ne moš izpolniti. Ja. Če se ne boš, a ne? Ne. Jaz sem nekje tu, pa vi trije, tajte. Sam jaz tu. Ne. Z nami greš. Unlock. Kaj je dober, usnem se polizati. Ja, kaj so slane. Nekaj hud zvok. Pa res, ja. O, fuj, ti svinja. Oni po levi in bomo prišli do druge pravne. Zdravljamo, vsi gremo od tam. Ker tam so 1, 2, 3, mislim, da so glih 4 in se lahko za 4 rune skrijemo. A veš? Thank you.
kaj imeti kakšne. Jaz sem bolj suh. Enega več v tebi. Kaj? Niti enega več. Po moji sem kaj še v tebi. Jaz imam še dva. Ej, zdaj sem jih obol ene pet. Jaz pa niti enega. Ali pa dva, kaj več. Jaz pa niti enkrat, ej. Ok. Jepikaj, jej! Ha, konc! Ha, si konc? Ha, si konc, metki? A ne. Ha. A ne jih posodaš malo? Se bom bežal stran. Hvala, grem jaz nazaj v bazo. Ajde.